Žalni zbor. Spoštovani sorodniki, spoštovani tovariš, nekdanji predsednik Milan Kučan, spoštovani člani Kodvosa, spoštovani vsi, ki ste se današnje žalne seje udeležili širom naše države. Hvala vam za vašo prisotnost. Vest, da je umrl naš častni predsednik Zveze Združen borcev za vrednote NOB Slovenije, tovariš Janez Stanovnik Tine, nas je zelo pretresla. Odšel je oče slovenskega naroda, moralna avtoriteta in človek z veliko začetnico. Rojen je bil 4. avgusta 1922. v Ljubljani kot drugi od sedmih otrok družini očeta, pravnika in politika Ivana Stanovnika in mame Ane. Že na klasični gimnaziji se je začel družiti s člani društva Zarja, s krščanskimi socialisti, ki sta jih vodila Edvard Kocbek in Bogo Grafenauer. Postal je član uredništva Kocbekove revije Dejanja. Leta 1940. se je vpisal na pravno fakulteto v Ljubljani. Ko so komunistična partija, Sokoli in krščanski socialisti na univerzi ustanovili protiimperialistično fronto slovenskega naroda od julija 1941. osvobodilno fronto, se je Janez takoj pridružil in postal član matičnega odbora. Jeseni 1941. so ga aretirale italijanske okupacijske oblasti. Ker so pri njem našli brevir in rožni venec, mu jih je uspelo prepričati, da je veren študent, ki s komunizmom nima nič. Potem, ko so ga februarja 1942. izpustili, je odšel v Polhograjske Dolomite k partizanom. Na Notranjskem je deloval kot inštruktor Osvobodilne fronte, na Dolenjskem pa je blažil napetosti med krščanskimi socialisti in komunisti. Februarja 1944. se je vključil v Komunistično partijo Slovenije. Kot krščanskega socialista so ga izvolili v Slovenski narodno-osvobodilni odbor, ki se je kasneje preoblikoval v Slovenski narodno-osvobodilni svet, iz katerega se je še med vojno razvila prva slovenska vlada. Janez Stanovnik je konec druge svetovne vojne dočakal že v Beogradu kot šef kabineta Edvarda Kardelja, ki je bil takrat predsednik zvezne vlade
in zunanji minister. Udeležil se je Pariške mirovne konference leta 1947. Takrat je bil tajnik jugoslovanske pogajalske ekipe. Njegovo srečanje med vojno z Eisenhowerjev kot kasnejšim predsednikom Združenih držav Amerike in njunim ponovnim srečanjem od vprašanju meje na Primorskem pove, kako daljnoviden diplomat je bil. Leta 1952 je bil imenovan za ekonomskega svetnika stalne misije Federativne ljudske republike Jugoslavije pri sedežu Organizacije združenih narodov v New Yorku, kjer je kot nekdanji partizan in svobodomiseljen užival veliko simpatij. Leta 1962 se je vrnil v Ljubljano. Poučeval je na ekonomski fakulteti, leta 1944 pa je bil krajši čas tudi dekan. Njegove sposobnosti so v organizaciji Združenih narodov opazili in mu ponudili službo. V letih 65 do 1967 je bil svetnik generalnega sekretarja. Leta 1968 je takratni generalni sekretar Organizacije Združenih narodov UTANT želel Janeza Stanovnika imenovati, in ga tudi je, za izvršnega sekretarja ekonomske komisije Organizacije Združenih narodov za Evropo. Na funkciji generalnega podsekretarja OZN-ja je ostal 15 let. Leta 1982 se je iz Organizacije Združenih narodov upokojil. V letih 1984 do 1988 je bil član predsedstva Socialistične republike Slovenije. Leta 1988 je kandidiral za predsednika predsedstva Socialistične republike Slovenije in zmagal. Zavzemal se je za miren prehod v demokracijo, ter si svojimi nastopi pred množicami in jasnimi ter iskrenimi sporočili javnosti prislužil naziv oče naroda. S predsedovanjem naši organizaciji v letih 2003 do 2013 je Janez pustil močan pečat vrednot, domoljubja in tovarištva, ki ga je gradil in negoval na vsakem koraku svojega dela in življenja. Leta 2014 je bil Janez Stanovnik na čelu delegacije, ko so slovenski partizani na povabilo zahodnih zaveznikov prvič sodelovali v Normandiji na slovesnosti ob izkrcavanju zaveznikov. Gre za pomembno priznanje slovenskim borcem. Ko je Janez nazadnje govoril na Primorskem v Novi Gorici, na prazniku priključitve Primorske je množico dvignil na noge s svojim izrednim govorom in sporočilom Primorcem. Ostanite borbeni in domoljubi, kot so bili partizani, člani Tigra in borbe. V najtežjih časih preizkušenj slovenskega naroda so ostali pokončni. Njegov prihod med ljudi je bil narodni praznik. Ko sva z generalnim sekretarjem našega častnega predsednika zadnjič obiskala dne 21. januarja 2020, je dejal: naredite vse, da tradicijo zvezoborcev ohranimo, borci so največja in najstarejša veteranska organizacija. To morate ostati. Nobena druga organizacija ni krajevno tako razvejana, kot je Zveza borcev. Mnogi ne vedo, kaj so vrednote Osvobodilne fronte. Osvobodilna fronta je imela 9 temeljnih točk in Zveza borcev je nadaljevanje dela Osvobodilne fronte. To so bile njegove besede. Janez Stanovnik je živel te vrednote in jih poosebljal z dneva v dan. Neutrudno in ustrajno je trasiral pot prijateljstva, sožitja med ljudmi in dobre volje. Njegov bogat opus, pisane besede in neprecenljiv vir zgodovine ter sodobnega časa je kulturni fond za preučevanje in raziskovanje osebnosti časa in prostora, v katerem je Janez Stanovnik živel in utrjeval vrednote,
ki vendarle ohranjajo svet na zdravih in močnih temeljih humanizma. Za svoja dela je prejel številne nagrade in priznanja in naj jih naštejem le nekaj. Bil je nosilec partizanske spomenice 1941. Častni predsednik Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije in prejemnik listine najvišjega priznanja Zveze borcev. Kidričevo nagrado za knjigo Mednarodni gospodarski sistem od dominacije do enakopravnosti. Dobitnik je tudi dveh nagrad Kidričevega sklada in častni meščan Ljubljane. Zadnji stavek, ki mi ga je spoštovani Jane Stanovnik izjavil pred nekaj dnevi, se je glasil: Vi ste bodočnost naše zemlje. V mislih je imel našo borčevsko organizacijo. Naj nam te besede dajo energijo, da bomo ohranili delo in prizadevanja Janeza Stanovnika, našega častnega predsednika, katerega delo in modre misli bomo zelo pogrešali. Naj bo ta njegova misel v bodočnosti tudi našo vodilo pri praznovanju 75. obletnice osvoboditve. Spoštovani žalni zbor, v imenu Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije in v svojem imenu izrekam iskreno sožalje celotni družini pokojnega Janeza Stanovnika, sinu Alešu, Tinetu in Janku z njihovimi družinami ter sestri Betki. Dragi Janez, počivaj v miru in naj ti bo lahka slovenska zemlja, za katero si se neumorno boril in jo neizmerno ljubil. Dvajsetega marca leta 1941 je komaj 18-letni Janez Stanovnik kot član ilegalne Zarje imel pred Trubarjevim spomenikom v Tivoliju svoj prvi politični govor. Zbrali so se mladi, ne glede na ideološke ali politične opredelitve, vsi z obsodbo fašizma in nacizma. Razšli so se kasneje, ker so eni poslušali srce, drugi razum. Bistvo tega govora je bilo to, da sem jaz vse opozarjal, da zdaj gre za narodovo usodo. Rad citira Cankarja, tudi tisto. Narod si bo sodbo pisal sam. Domobranci so z mitraljezi skušali uničiti ta napis. Pa je do danes napis ostal in tudi njihova sramota. Dotakne se tudi stanja duha, ki je pogojeno z notranjo delitvijo. V zadnjih 20 letih je potekala intenzivna kampanja za revitalizacijo zgodovine, zato pozivam k dialogu resnice. Če smo mi napravili komu krivico 45. leta, je popravljanje krivic napravilo več krivic, kot pa popravilo. Dejstva bomo položili na mizo in naj se izkaže, kaj je res in kaj je laž. Kako si v današnjem času predstavljate spravo? Jaz nerad uporabljam izraz sprava. Ko sem bil predsednik predsedstva, smo mi kot zadnje dejanje svojega predsednikovanja sprejeli izjavo o narodni in državljanski pomiritvi. Narodno-osvobodilna borba je zajela v slovenski narod in vi prav dobro veste, kot vsak drug komunistov je bilo 2000 pred vojno, partizanov je bilo pa 50.000 pa več. In jaz se spomnim, ko sem šel Metoda Mikuža v partizane prepelati in je prvo mašo bral in na presenečenje vseh politkomisarjev, je cel bataljon šel hmaš.
Pravi, da je nepošteno in krivično nepravilnosti in zločine, ki so jih storili, najpogosteje že pokojni posamezniki, uporabljati za satanizacijo plemenitega odporništva ogromne večine slovenskega naroda. To, kar se je zgodilo, je sramota za zmagovalce. To, kar se hoče doseči, pa je zmaga premagancev. Jaz se ne strinjam s to tezo, pustimo zgodovino zgodovinarjem. Zgodovino so delali in pisali živi ljudje in do zgodovinskega dogajanja moramo živi ljudje tudi zavzeti svoje stališče. Zavrača trditve, da so bile vaške straže, Bela garda in kasneje domobranstvo zgolj odziv na komunistično medvojno nasilje. Leglo vsega zla zanj datira že precej nazaj v predvojni čas. Zbode ga razveljavitev sodbe zoper škofa Gregorija Rožmana. 22. maja 41. leta je imel ljubljanski škof tamle v stolnici zahvalno mašo za to, da je Italija ne okupirala, ampak anektirala slovensko zemljo. Mi smo se z sveto mašo zahvalili okupatorjem, da so nas okupirali. Rad citira besede italijanskega generala Rugiera, ki se je škofu Rožmanu zahvalil za delovanje Bele garde, prostovoljne paravojaške protikomunistične milice. Pa vendarle je ugotavljal, da med Slovenci ustvarja tako sovraštvo, da ga 50 let ne boste mogli odpraviti. Niso mu tuje niti besede Hitlerjevega gauleiterja Friderika Rainerja, da je to v Sloveniji edini primer, ko je nacizem zase uporabil katoliško cerkev. Prepričan je, da je bil Kocbek z vsem srcem za podpis dolomitske izjave, ker je v njej videl to, kar je želel, enotno narodno gibanje, ki bo vključevalo ljudi vseh svetovnih nazorov. Menda je dejal, če bomo prevarani, potem bo to prav tako škodilo tistemu, ki nas bo prevaral. Pravi, ker v narodu ne more biti gleichschaltunge, ne morejo vsi enako misliti. In zaradi tega mora biti to dom, v katerem bo mesto za komuniste, za liberalce in za kristjane. Morda se bo slišalo neskromno, ampak v tem obdobju vodenja zveze sem dobil status simbola. Simbola partizanstva, simbola vrednot, za katere se organizacija bori. Že prej mlade pozove naj stopijo pod prapor partizanstva. In če sem jaz pozval mlado generacijo, da stopi pod prapore partizanstva, je to pomenilo, da stopijo pod prapore slovenskega odpora, pod prapore, ki so se borili za slovensko suverenost in za slovensko državnost. Jaz smatram, da smo mi Slovenci danes v popolnoma drugačnih okoliščinah, ampak s ponovno pred velikim zgodovinskim izzivom. Mi smo danes v globoki finančni krizi in če iz te krize ne pridemo, potem bomo izgubili svojo neodvisnost. Veste, manjka nam občutka državnosti. Mi smo mladi kot država in zaradi tega veste, se obnašamo, tako bi rekel, včasih kot razvajeni otroci. Ne vemo pa, da imeti svojo državo ni samo privilegij, ampak je tudi velika odgovornost. Danes nam mladim očitajo apolitičnost. Kaj pa vi mislite o nas? Mladih. Ne, jaz smatram, da mlada generacija ni apolitična, ampak mlada generacija mogoče ni strankarsko politična. Mlada generacija se ne opredeljuje za politične stranke, se pa opredeljuje za svoje vrednote. Mlada generacija danes stoji na obrambi človekovih pravic. Osnovna skrb slovenske politike je zaposlovanje, pri čemer je brezposelnost potrebno reševati tudi s prekvalifikacijo in ne samo socialno politiko. Resnica je pa ta, da je pri nas kapital
za pol manj obdavčevan kot v Evropi in da je pri nas delo dvakrat bolj obdavčevano kot v Evropi. Svetovni finančni sistemi so se reševali z množičnimi injekcijami javnega denarja, kar je privedlo do velikih zadolžitev. Njihov dolg se danes rešuje z likvidacijo socialne države. Tako ravnanje je posebna oblika hladne vojne. Za se pravi, da nikoli v življenju ni bil dolžan. Veš, denar je plačilno sredstvo za blago. In zaradi tega bi v načelu moralo v svetu cirkulirati približno toliko denarja, kolikor cirkulira blaga. Ker so pa banke, finančni kapital, začeli denar uporabljati za špekulacije in za podjarmljene narodov z pomočjo bančnega finančnega kapitala, je prišlo pa do zloma. Načelo trajnostnega razvoja kot temelj bodoče svetovne ureditve. Človeški odnosi morajo biti zgrajeni na načelih trajnosti človeškega rodu in spoštovanja človeškega dostojanstva, ne pa na načelih profita in kapitala. In vidiš to osnovno moralno načelo, ki smo ga mi zapisali v to poročilo te Svetovne komisije za okolje in razvoj, je po mojem pojmovanju tudi načela, ki ga vi, mlada generacija, prevzemate danes kot načelo, na katerem naj bi se urejal svet. Vsi ljudje so rojeni enaki, z neodtujljivo pravico do življenja in do iskanja sreče. In to smo mi, partizani, zapisali v izjavo pravic in dolžnosti slovenskih državljanov, ki smo jo sprejeli 19. februarja 44. leta v Črnomlju. In jaz sem bil takrat zapisničar in je moje ime podpisano pod to deklaracijo. Oblastniki morajo narodu služiti, ne pa mu vladati. To je moralno načelo, na katerem naj se gradi svet. Spoštovane tovarišice in tovariši, spoštovani svojci, spoštovani gostje. Rad bi povedal nekaj osebnih, toplih, prijateljskih besed, tudi na željo njegovih najožjih svojcev, v slovo Janezu Stanovniku, v počastitev njegovega spomina, spomina na tega izjemnega človeka. Bil je partizan, ko je bilo treba z neizmernim pogumom braniti obstoj slovenskega naroda. In skoraj 60 let pozneje je bil predsednik predsedstva Socialistične republike Slovenije, ko je bilo treba z modrostjo in strpnostjo, pa seveda tudi s pogumom, doseči njeno samostojnost. Vmes je bil visok funkcionar Združenih narodov, naš predsednik in naš častni predsednik in nikakor ne nazadnje človek, ki mi je naklonil svoje dragoceno prijateljstvo v zadnjih nekaj letih svojega življenja. V skoraj 100 letih naju je življenje večkrat povezalo in potem spet oddaljilo, ko je bil v tujini.
dokler me ni kot predsednik Zveze borcev pritegnil v svet naše organizacije in ko se je začelo in se vse bolj poglabljalo najino sodelovanje, ki je posebej po moji preselitvi v varovana stanovanja v Trnovo preraščalo v prijateljstvo. Najina življenjska pota so se srečala v davnih 30-ih letih prejšnjega stoletja, ko sva se še kot otroka igrala in podila po bežgrajskih ulicah. Toda razlika dveh let v najstniškem obdobju je velika in v zgodnih dnevih okupacije je Janez že zrelo deloval v polhograjskih Dolomitih, sam pa sem bil mladinski aktivist za Bežigradom. Znova sem se srečala v letih 48-51 na tako imenovanem Ziherlovem inštitutu za družbene vede v Beogradu. Čeprav je bilo to srečanje le bolj bežno, kajti Janez je takrat bil šef Kardeljevega kabineta in se je zato udeleževal samo predavanj. Mnogo let pozneje sva bila spet skupaj kot gosta, ki naj jo je povabil tovariš Kučan na 14. kongres Zveze komunistov v Beogradu januarja pred 30 leti, ki smo ga, kot je znano, družno zapustili potem, ko so se dejansko nakopičili zadostni argumenti za takšno takrat vsestransko tvegano dejanje. Ko sem postal član sveta Zveze borcev, je to bilo takrat, ko je Janez odprl vrata vsem, ki smo med vojno kakorkoli sodelovali v narodno-osvobodilnem boju in tudi tistim, ki so po vojni sprejeli 9 programskih točk Osvobodilne fronte Slovenije. Takrat sem le občudoval njegove bistroumne analize trenutnih političnih in ekonomskih razmer v Sloveniji, v Evropi in po svetu sploh, ter njegove jasne opredelitve smeri in metod delovanja Zveze borcev v danih razmerah in jih seveda podpiral. Moram še posebej poudariti, da je Janez Stanovnik vselej in zelo dosledno izhajal iz vrednot narodno-osvobodilnega boja, kar se je odrazilo tudi v imenu naše organizacije. Njegova intelektualna moč, velika izobraženost in seveda razgledanost, širina njegovih nazorov in občudovanja vredne spominske sposobnosti nam pojasnijo tudi dejstvo, da je vso množico svojih govorov na partizanskih spominskih slovesnostih povedal na pamet, brez enega samega spominskega pomagala. Naš častni predsednik je spadal med tiste dokaj redke ljudi, ki se jim življenje in doživetja tega življenja v mislih oblikujejo kot pripovedi. Moja soproga Danica Žagarjeva in jaz sva imela v zadnjih nekaj letih velik privilegij, da sva lahko prisluhnila njegovim lucidnim, spominsko izjemnim, zelo zanimivim in tudi sporočilnim pripovedim, ki so segale od Dolomitov do baze 20 in od tam na Primorsko, od dogodkov v Beogradu po osvoboditvi do New Yorka in Ženeve, do osebnih, tudi žalostnih, da ne rečem tragičnih
udarcev usode, pa tja do tujih, domačih, tujih in domačih družbenih, političnih in ekonomskih problemov, protislovij in konfliktov. Večkrat sem ob tem pomislil, da bi bil verjetno pisatelj, če se bi mu življenje drugače obrnilo. Oba z ženo sva ga vsaki priložnosti spodbujala, naj vendar napiše vse to, kar je nosil v svoji glavi in v svojih pripovedih, a tega žal ni več zmogel. Z njegovim odhodom je nastala za vse nas, za njegovo veliko družino in za naju velika občutna praznina. Toda takšno je pač življenje in sprijazniti se je treba s tem, da je Janez sicer odšel, a da nam je zapustil svet dragocenih vrednot. O tem priča med drugim tudi slovenski zbornik iz leta 2016, katerega idejni, pa tudi finančni oče je bil in v katerem nas je skoraj 60 piscev ob njegovi redakciji in ob sodelovanju, prizadevnem sodelovanju dr. Nevenke Troha obdelovalo današnji pomen 9 programskih točk Osvobodilne fronte slovenskega naroda. Za vse, kar si nam dal, dragi prijatelj Janez, naj ti bo prisrčna hvala in bodi nam v trajen spomin in za vzor in spodbuda mlajšim generacijam, da bi iz njih zrasli takšni enkratni ljudje, kot je bil Janez Stanovnik. Sestri Betki, sinovama, ki so več kot zgledno skrbeli za ugašajočega očeta in brata in očeta, kakor tudi vsem članom širše družine, pa izrekam v najinem imenu globoko in občuteno sožalje. Hvala lepa. Dnevi nas je zavedno zapustil Janez Stanovnik, ki nam bo vsem, ki delujemo v okviru koordinacije domoljubnih in veteranskih organizacij Slovenije, ostal v večnem spominu. Zapustil nas je veliki državnik, bivši predsednik predsedstva Socialistične republike Slovenije, ekonomist, pravnik, partizan,
častni predsednik Zveze Združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilne borbe Slovenije, oče slovenskega naroda, politik svetovnega slovesa in predvsem veliki človek ter domoljub. Njegovo veličino kot državnika sem bolj od blizu spoznal v letu 1989, ko sem bil kot pomočni šefa slovenske policije in poveljnik posebne enote milice globoko vpet v preprečitev mitinga Resnice oziroma akcijo Sever. Takrat je kot predsednik predsedstva Socialistične republike Slovenije odigral pomembno vlogo za preprečitev mitinga Resnice s podporo odločitvi mestnega sekretarjata za notranje zadeve o prepovedi mitinga Resnice. Predlagal je, da je preprečitev mitinga v Ljubljani podpre tudi takratna skupščina in izvršni svet Socialistične republike Slovenije in da se naloži takratnemu republiškemu sekretarju za notranje zadeve, da sprejme vse ustrezne ukrepe, da se miting v Sloveniji prepreči. Takrat mu ni bilo lahko. Se je imel na eni strani mednarodno diplomacijo in Beograd, ki sta podpirala miting, na drugi strani voljo in zahtevo državljank in državljanov Slovenije, da se miting prepove in dvoličnost naše sosedne Hrvaške in ne nazadnje tudi dvoličnost takratne slovenske opozicije. In hvala mu, da je na zveznem predsedstvu uspel, da so tudi na tem predsedstvu sprejeli odločitev, da se miting prepreči. To mu je uspelo tudi zato, ker je zvezni sekretar za notranje zadeve poročal iz svojega kolegija, kjer je republiški sekretar za notranje zadeve Slovenije zelo jasno povedal, da bo Slovenija za milico zaprla mejo in da se bodo mitinghaši že na meji srečali z oboroženo silo in da bodo postali ujetniki daleč od Ljubljane. Zahvalil sem se ti in še enkrat se ti, ker si na posvetu ob 20. obletnici akcije Sever rekel, jaz mislim, da ni bila akcija za slovensko zgodovino nič manj pomembna, kot je bila naša narodno-osvobodilna borba in nič manj pomembna, kot je bila vojna za Slovenijo. Janez, od mene si zahteval, da te tikam in ni mi bilo, in niti bilo nikoli všeč, če sem se pri tem zmotil. Vedno sem bil vesel srečanja s teboj, saj si me vedno objel in s tem izkazal do mene, ne vem vedno točno zakaj, vendar naj ob tem trenutku povem, da sem bil izredno počaščen, da sem lahko s teboj sodeloval. In še posebej, ko smo ustanavljali koordinacijo domoljubnih in veteranskih organizacij Slovenije. Tvoje ideje, predlogi, ko smo sestavljali vsebino, cilje in vlogo te koordinacije, so bili konkretni in predvsem vizionarski, tako kot je bila vaša odločitev ob tvojem predsedovanju Zvezi Združenja borcev in udeležencev narodno-osvobodilne borbe Slovenije, ko ste organizacijo spremenili v Zvezo Združenih borcev za vrednote narodno-osvobodilne borbe Slovenije. Tudi danes, ko predsedujem koordinaciji domoljubnih in veteranskih organizacij Slovenije, je naša vizija, da bomo morali prej ali slej preiti v domoljubne organizacije, ki bodo morale v prvi vrsti ohranjati vrednote, ki so jih v posameznih zgodovinskih obdobjih izkazovali majstrovi borci, tigrovci, partizani, vojni invalidi, civilni invalidi vojne ter vojni veterani 91 ter vsi drugi, ki so na drug način sodelovali pri osamosvojitvi Slovenije oziroma v vojni za samostojno Slovenijo. Janez, tvoja veličina in vizionarstvo je razvidno tudi iz razprave, ki so imel po pogovorih pri predsedniku republike o domoljubju 22. junija leta 2009. Že v uvodu razprave si rekel, o pozornem poslušanju uvodničarjev moram priznati, da sta me umetnika Pavček in Kuntler bolj prepričala kot pravniki, zgodovinari, sociologi, polemologi. Za izhodišče svoje razprave si se dotaknil predsednikovega dialoga, da je domoljubje čustvo. In kot je dejal francoski mislec Pascal, da so resnica srca, ki jih razum ne pozna. In ti si nadaljeval. Domoljubje je podlaga narodove zavesti. Nam je dano od rojstva in če se mu nekdo odreče, je to moralno zavržno dejanje narodovega izdajstva.
In tvoj naslednik Milan Kučan kot predsednik slovenskega predsedstva je o tem ob neki priložnosti zelo lepo rekel. Borcem domoljubja danes ni treba dokazovati. Kdor domoljubja ni zmogel takrat, ko je bila nad slovenskim narodom izrečena genocidna sodba, sedaj pa njegova vest morda veleva patriotsko spričevalo, naj svoje domoljubje dokazuje za svojimi dejanji, a ne za zanikanjem dejanj tistih, ki so za svojo ljubezen do domovine zastavljali vse, ves svoj pogum in tudi življenja. Že na tem pogovoru si spregovoril o globalizmu in, nas, in da nas ta vodi do zavesti, da je naša zemlja samo planet v vesolju in da s kapitalističnim razvojem in izkoriščanjem naravnih virov dejansko spodkopavamo obstoj človeštva. To so bile globoke misli, s katerimi si tudi upozoril, da ekonomije in sociologije ni mogoče obravnavati brez ekologije. In že takrat si se vprašal, kje je v tem globalnem svetu narod in domoljubje. Predlagal si, da se je potrebno premakniti iz ozkih okvirov geografskega lokalizma, ki nas lahko pripelje do nacionalizma. Sam pa bi k temu dodal, da se sedaj srečujemo z potvarjanjem zgodovine, širjenjem fašizma in nacizma ter rehabilitacijo domobranstva. Zato bomo morali, kot si večkrat rekel, oplemeniti domoljubje. Resnico srca z resnico razuma, do katere nas vodita znanstveno spoznanje in razvoj civilizacije. Janez, zelo žal mi je, da v tem letu ne boš mogel sodelovati na posvetu za temo. Povejmo resnico tistim, ki potvarjajo zgodovino, ki ga bomo domoljubne in veteranske organizacije organizirale ob dnevu suverenosti, če bo moj predlog, ki sem ga vsem organizacijam Kodbosa posredoval včeraj, sprejet na sestanku, ki ga bom sklical. Dovolite mi na koncu, da vsem sorodnikom Janeza Stanovnika in vsem njegovim soborcem, prijateljem in vsem tistim, ki so ga cenili kot jaz, izrekam globoko sožalje v svojem imenu in imenu vseh članov Koordinacije domoljubnih in veteranskih organizacij Republike Slovenije. Janez, slava ti, počivaj v miru, ostal nam boš v večnem spominu kot velik, spoštovanja vreden človek, tovariš, prijatelj in kot oče slovenskega naroda, ne le tedaj, ko si bil predsednik predsedstva Socialistične republike Slovenije, to si tudi danes za večino zavednih Slovencev in resničnih domoljubov slovenskega naroda. Hvala.